Lepo vas pozdravljam na drugem dnevu dvodnevnega kolokvija o obzidu novega prevoda prve knjige Marksovega kapitala, ki ga založba prireja skupaj z Inštitutom za delavske študije, Delavsko-bankarsko univerzo in Zavodom NKNAP. S programom ste verjetno že seznanjen. Včeraj ste bili na sporedu predavanje marksističnega ekonomista Michaela Robertsa in Brehtov ukrep v produkciji Zavoda NKNAP. Danes pa nas čakajo dve okrogli mizi. Prva, aktualnost Marksovega kapitala, ima za svoj povod izid novega prevoda kapitala, druga pa izid pamfleta Delavsko-bankarske univerze Prihodnost je demokratični socializem. Obe, tako pamflet kot knjigo, lahko dobite zunaj. Njun namen, namen te dveh okroglih miz današnjih je dvoj. Prvič, predstaviti kapitalizem kot abstraktni sistem, ki ustraja skozi vsa svoja konkretna utelešenja, pa naj bo to viktorijanska Anglija ali pa tranzicijska Slovenija, in drugič, predstaviti politične implikacije takšne analize. Torej, ker težava ni v konkretnih obrazih ali pa konkretnih kapitalizmih, recimo v imperialnem, liberalnem, keynesovskem, neoliberalnem ali kakršnemkoli kapitalizmu že, ampak v kapitalizmu kot takem, tudi rešitev ni v vrnitvi k, naprimer, keynesovskem kapitalizmu povojne zlate dobe, ampak za vrnitev kapitalizma kot takega. In njegova zamenjava seveda s socializmom, novim produkcijskim načinom. Na prvi okrogli mizi bodo sodelovali od moje leve proti desni Marko Kržan, eden od urednikov novega prevoda, doktorica Liljana Burcer, profesorica anglistike na Filozofski fakulteti, doktor Primož Kraševec, član programskega odbora Delavsko-bankarske univerze, doktor Leo Kreft, profesor filozofije na Filozofski fakulteti in ustanovitelj založbe, ter dr. Rastko Močnik, profesor sociologije na Filozofski fakulteti. Zdaj pa predajam kar besedo svojemu kolegu Marku, ki bo podal izhodišče današnje razprave. Dobar dan. Jaz predlagam, da aktualnost kapitala gledamo v odnosu do njegovega konteksta, zato ker vsaka teorija in vsaka knjiga je aktualna glede na to, ne, v kakšni družbeno-ekonomski situaciji se pojavi. In jaz bi izkoristil nekaj simbolična datum na simbolični letnici in sicer leto 1961, ko je bila izdan prvi prevod kapitala in pa letošnje leto 2013. In bi na kratko, mogoče primerjalno, se mi zdi zelo zanimivo predstavil ta dva položaja in mislim, da bo potem do neke mere postalo jasno, zakaj je kapital aktualen in koliko je aktualen v tem trenutku. Na začetku moram kratko metodološko opogled, čeprav to ni predavanje. In sicer kapitalizem je svetovno-zgodovinski proces, ki ga je treba na treh ravneh obravnavati. Na prvi ravni, najožji ravni, je to tisti sektor gospodarstva, kjer ljudje za plačo upravljajo delo, delajo pa na sredstvih, s katerimi ne upravljajo in presežek, ki ga proizvajajo, s tem presežkom tudi ne razpolagajo. Na nekoliko širši ravni je kapitalizem celotno narodno gospodarstvo, v katerem prevladuje tak kapitalistični produkcijski način in vsebuje torej tudi nekapitalistične produkcijske načine. Na primer, naše kmetijstvo ni, vsaj pretežno ni kapitalistično, je pa vendarle pod dominanco kapitalizma, kajti vse se je na trgu, bodi si dokupuje svoje surovine in sredstva od kapitalističnih podjetij, ali pa tem kapitalističnim podjetjem, običajno drugim trgovskim, svoje produkte prodaje. Ne? In ker je tukaj v odnosu, ki je bistveno podrejen, se presežek, ali pa velik del presežka, ki se sicer kot ustvari v teh nekapitalističnih sektorjih, prenaša v kapitalističnega. Na tretji ravni je pa ravno svetovnega sistema. Ne? Kapitalizem je krati tudi svetovni sistem in zato je treba obravnavati položaj neke države v tem svetovnem sistemu, pa kot se temu reče, v mednarodni delitvi dela. Tukaj je treba reči, ne, da obstajajo odnosi med državami, ki so v centru, pa državami, ki so strukturno v periferiji, ki so podobni odnosom med nosilci ali pa lastniki kapitala in delavci na tisti prvi ravni ali pa med kapitalističnimi in
nekapitalističnimi produkcijskimi načini znotraj posameznega narodnega gospodarstva. No in če zdaj te tri ravni, ne, najprej preučimo na primeru leta 1961, bomo tako rekli, ne, kapitalistični sektor v narekovajih se je takrat gradil, in to z izjemno hitrostjo, hkrati so se pa že produkcijske odnose kapitalizma v njem spreminjali v socialistične. Tako na ravni podjetja, ne, kjer so delavci vsaj formalno upravljali podjetja in del presežka tudi obdržali v podjetjih in sami z njim razpolagali, kot tudi na ravni družbe kot celote, kjer je s planskimi mehanizmi se ostali presežek načrtno investiral, ne, rečemo temu tako, in se ni prisvajal za, ne vem, luksuzno potrošnjo kapitalistov. Kar zadeva to drugo raven, ne, ki je raven kapitalistične družbene formacije, od nekapitalističnih, ali pa ne v tem narekovaju, sektorjev, najbolj recimo lahko zanima kmetijski sektor, zato ker je takrat še na ravni Jugoslavije, ne, zaposloval recimo samo malce manj kot 50% ljudi, ne, tako da bil je izjemno pomemben. V ta sektor država ni posegala kaj bistveno več kot zahodne države, z reguliranjem cen, ki je mi glede ravno od tega leta 61 bilo korigiran, sistem cen namreč v korist kmetijstva, in so s tem, da je zavarovala proizvajalce pred zunanjim izvozom, jasno pa tudi zemljiškim maksimumom, ne, ki je opredelil zgodba meja posesti, zaradi česa so bili blokirani kapitalistični odnosi na vasi. No in zdaj smo že tudi pri tem tretjem nivoju, to je pa vključenost Jugoslavije in Slovenije v svetovno gospodarstvo. Ta država je seveda bila del svetovnega trgovinskega sistema, vendar ne na ta način, ne, da bi dopuščala kakšenkoli prost pretok kapitala preko svojih meja ali pa vplivanje iz Jugoslavije. In tudi na trgih dobrin, ne, je običajno regulirala cene oziroma z drugimi sredstvi ščitila domače proizvodno do neke mere. No in kdor pozna zgodovino samo upravljanje Jugoslavije, bo vedel, ne, kakšne so bile ekonomske rezultati ali pa ekonomske zmogljivosti tega sistema. Ne. To je sistem, ki je, kot rečeno, v rekordnem času, to je meni 14-15 let po vojni, razvil Jugoslavijo z neke agrarne in to še precej zaostale agrarne države v nizko razvito, ampak vendar je industrijsko družbo v času, ki je bil bistveno hitrejši kot kje na zahodu, kjer je to trajalo od 50 pa do 150 let. Po drugi strani, ne, kot rečeno, je ta država ali pa njeno gospodarstvo dohajalo v razvitosti zahodne države, skratka zmanjševalo razliko v nasproti njim, zmanjševalo razlike med regijami v Jugoslaviji in zmanjševalo razlike med delovnimi ljudmi v standardu in v dohodku. Ne. To so bila obdobja, ko je gospodarstvo raslo po 10% letno, ko je industrijska proizvodnja rasla 12% letno in ko vsaj v slovenskem delu države nikoli pač ni bilo odkrite brezposelnosti. No in zdaj iz tega samo še ta dostavek, ne, to ni, ne, nobena nostalgična slika preteklosti, ne, meni ne morate očitati, da se bil leta 61 mlad in da zdaj nostalgijo gleda nazaj, ne, ampak je objektivna slika tega, kaj se dogaja, vsaj na ravni gospodarskih kazalcev. No in zdaj, če na hitro preskočimo to naše leto 2013, in spet gremo po teh treh nivojih analize, bi rekel tako, ne, v kapitalističnem sektorju, torej velikem sektorju, imamo obnovljene kapitalistične odnose, kjer delavci ne upravljajo podjetja ali pa imajo izjemno majhen vpliv na poslovanje podjetij in kjer se privatni ali pa državni lastnik prisvaja presežek, ki ga potem investira glede na svoje, loko nad investicijsko politiko držijo management in lastniki v podjetjih, pri državnih podjetjih pa, kot se temu včasih rekli, odtujeni centri moči na lokalnih in siceršnjih ravneh. Kar zadeva te nekapitalistične sektorje,
bi bila zgodba kmetijstva sicer zelo zanimiva, ampak to ni mogoče zdaj iti. Morda samo dve stvari, ne. Nazadujoča produktivnost, ali pa stagnira produktivnost vedno manj obdelovalnih površin in hkrati padajoča stopnja samooskrbe in pa precejšnja razslojevanja na vasi, ki ga mogoče z mesta ni videti, je pa po statistikah zabeleženo. Srednji sloj mesta opada po številu in po količini zemlje, ki jo ima v lasti. Večja se pa ti zdelaš najmanjših posesti, pa večjih zakroženih posesti. Ne? No, ampak tisti nekapitalistični sektor, ki se mi zdi bolj ključen ta hip je, so storitve netržne vrste, torej, ki jih upravlja pri nas pretežno socialna država. Mislim, da smo tukaj trenutno v situaciji, ki bi jaz lahko opisal kot zatišje pred viharjem, kajti ni jasno, ne, ali bo pod pritiski gospodarske krize in interesov različnih kapitalov, tudi tujega, deloma pa domačih manjših, prišlo do tega, da bodo izvajalci teh storitev, ki so zdaj javni, zamenjali zasebni, kar bi lahko podpirali privatno zavarovanje načeloma verjetno tudi tujih družb, pa tudi domačih. No in ta tretja raven, ne, raven smo rekli vključenosti v družbeno delitev dela, lahko rečemo, ne, da je tukaj opazno precejšnje nazadovanje prav tako, ne, in v resnici smo zdaj v situaciji, ko imamo občutek, da imajo mladoče razred to dilemo, ne, da desnica nekako poskuša še ohranjati državno lastništvo, pa nekatere odločitve o akumulaciji, ne, ki se dogaja predvsem v finančnem sektorju v državi, medtem ko skrajna desnica pa predlaga popolno privatizacijo in s tem v resnici formalizacijo odvisnega položaja, kakor de facto zares obstaja. No in če končamo z ekonomskimi kazalci oziroma rezultati tega sistema, ki jih verjetno sicer ni treba veliko ponavljati, pa vendar samo nekaj najbolj zaskrbljujočih. V tem sektoru, ki sem ga imel kapitalistični, ne, je od leta 2008 izginilo, to besedno izginilo, več kot 98 tisoč delovnih mest. Ne. Danes je 124 tisoč ljudi registrirano brez poslenih. Iz anketnih raziskav brezposobnosti pa vidimo, ne, da je del te rezervne armade delovne sile ni čisto brezposobno, ampak so to podzaposleni ljudje oziroma ljudje, ki prihajajo v prekarno obliko delovnih razmer. Kar zadeva ekonomsko rast, ne, BDP je leta 2009 padel za 7,8 odstotkov, potem dve leti malenkost rastu, no, in letos spet padel za 2,3 odstotka, realno naslednje leto verjetno spet, kar je razen najbolj teh problematičnih držav največ v Evropi. Svetla slika, paradoksno je resnic situacija, javno, je resnic javno finančna situacija, obseg dolga pa zaenkrat še tudi stroški refinanciranja tega dolga. No, da ne bi pretirano se zgubil v teh podrobnostih, je treba pomentirati. Ne. Gledajte, na ravni tega, čemu sem rekel kapitalizem in odnosom med delom in kapitalom, lahko rečemo, ne, da smo v teh, primerjali z letom 61, v situaciji, ne, ko seveda nima delovni ljudi nikakršne realne vloge v poslovanju podjetij, niti v naravni investiranja. Ne. To, kar imamo, planske politike, so resnice strategije, ki so bodi se seznanili lepih želja, kakšne lobistični interesi za investiranje javnega, ki nima nobenih temeljev v resnih analizah in tudi nima resnih realnih učinkov. In ne samo to, ne. Tisto mezni odnos, mezno delo, ki je mogoče tam še nekje do leta 2000 pa nas, ne, bil, kar se tiče zaščit delovskih pravic in tako naprej, na izjemno visoki ravni, je ta hip, ne, kot vidimo s temi raznimi prekarnimi, fleksibilnimi oblikami dela, se vse bolj približuje 19. stoletju ali pa tistemu, kar imamo ta hip na vzhodnem delu sveta. Ne. Sliko, temu se reče po doma, ne po domači, ampak po neoliberalistična fleksibilizacija dela. Ne. Skratka, no in zdaj, včeraj, ne, nekateri od vas ste poslušali tukaj analitika Robertsa,
ki je bil tako prijazen, da je za Slovenijo računal gibanje enega od glavnih kazalcev kapitalističnih ekonomij, to je profitna stopnja. Profitna stopnja je v kapitalizmu ne samo kazalec uspešnosti gospodarjenja, ampak je tudi motiv, smoter, pobuda za delovanje. Ne? Realni sektor ni zanimiv, ne daje donosnosti kapitala, ne potem tudi v investiciji v ta sektor ne more biti, ampak bo kapital odtekal v druge, recimo špekulativne, više donosne naložbe. No in, kot je Roberts povedal, verjetno je kapitalistično gospodarstvo zares odkreva po krizi, šele ko se profitna stopnja dovolj poveča, da se tudi spet spodobiti gospodarska aktivnost. V kapitalu je Marx pokazal, da v resnici obstajata dve alternativi, kako rešiti to situacijo. Ena je kapitalistična, ki je ta, da se, kot rečeno, odlovi donosnost kapitala in zato obstajata dve rešitvi. Ena je ta, da se znižujejo plače in da se znižujejo davke oziroma prispevke, s katerimi se financira socialna država. Druga je pa ta, da se koncentrira kapital, torej da se združuje podjetja in pa kapitali, da se tehnološko inovira in da se recimo izdela boljše produkte, ki se da za više ceno prodati na trgu. V gospodarstvu kot je slovensko, ki je perifernega tipa in katero je veliki sektor razmeroma majhen, je ta druga pot zelo omejena. Možnosti za to drugo pot so razmeroma omejene. Sploh, če bo prišlo do večjih privatizacij, ker v tem primeru bo ta sektor vedno bolj odtrgan od siceršnjega gospodarstva in bo vedno bolj vplival v njegov razvoj. Medtem pa ta druga pot pa po vsej vrednosti bo s časa pa zagrbila, donosnost kapitala v gospodarstvu se bo vredno povečala, ampak to je bistveno, na bistveno nižji ravni življenjskega standarda kot je danes. No in zdaj seveda pa še nekapitalistična, to je veliko šok Marksova, alternativa. Ne? Zdaj tukaj nočem poreči to podrobnosti, ker to bo potem naslednja okrogla miza, ampak vendar, da to bi vsem let podar. Ali lahko torej, po kapitalističnih principih krepimo profitno stopnjo, torej en del dohodka, ali pa je treba zamenjati tako nosilce gospodarjenja, kot samo pobudo ali pa sam motiv gospodarjenja, ki bi zdaj postal dohodek v celoti, ne sam njen del. Zakaj? Kaj ti od tega dohodka se financirajo plače delovnih ljudi in če so te dovolj visoke, se pač, in če se stremi k polni zaposlenosti, je torej s tem zagotovljen standard večine ali pa velikega dela prebivalstva. Iz dohodka se financirajo tudi davki in prispevki, s katerimi se omogoča delovanje socialne države in omogoča dostojno življenje tistim, ki še ali pa sploh ne morejo delati v podjetjih, torej bolani, otrokom, ostarelim, pa še komu. In tretjič, dohodek, zato ker se dohodka financira tudi investicije, ki omogoča, da dohodek se ohrani in da še raste. Mislim, da je to osnovna nekak taka slika, ki bi jaz dal in ki je že tudi en uvod v tisto naslednjo okroglo mizo. Naše goste pa zdaj verjetno malo več, jaz sem zdaj več v kontekstu, v katerem beremo kapitala, on je bil pa mogoče malo več o samem kapitalu. Tako najprej hvala Marko za to pronicljivo analizo. Naslednja pa bo k razpravi prispevala doktorica Liljana Burcer. Pozdravljeni. Najlepša hvala za povabilo. Meni je bilo zaupano, da izpostavim aktualnost Marksovih analiz kapitalističnega izkoriščenja in segmentacije delovne sile glede na konstrukte spola. Preden se tega lotim, pa bi izpostavila dvoje. In sicer prvič, kar se Marksa tiče, je pravzaprav zanj značilno, da v svojih analizah kapitalistične organizacije dela in seveda mehanizmov izkoriščenja in zasebnega prilaščanja presežne vrednosti, da se ne občasno dotakne tudi reproduktivnega in reprodukcijskega dela, nasplošno pa je tudi za njegovo pojmovanje patriarhata in razumevanje družbeno-spolnih konstruktov, milo rečeno, to je razumevanje je prežeto z arhaičnimi koncepti. In sicer kljub temu, da znotraj kapitalizma konstrukti spolne razlike
igrajo in izmed ključnih vlog pri še večji segmentaciji in razvrednotenju dela, s tem pa seveda tudi pospešenje akumulacij zasebnega kapitala. Pravzaprav pravi in sistemski preboj, ki se nanaša na razumevanje tega, da gre pri patriarhatu in kapitalističnem izkoriščanju za simbiotično navezo in v bistvu za strukturno prežetost in odvisnost, ta preboj nastopi šele ob koncu 19. stoletja na prihodu v 20. stoletje, najbolj vidno seveda prav z klasičnim Beblovim delom ženski in socializem in potem seveda tudi še vrsto analitičnih razprav in knjižnih publikacij, recimo s Klaro Cetkin in Aleksandro Kronentaj na čelu. Ampak v bistvu, kar hočem tu izpostaviti, pa je prav to, da iz tega Marxovega dokaj arhaičnega pristopa do konstrukta spolne razlike izhaja tudi povsem miopično in popačeno gledanje zahodnoevropskega feminizma, predvsem po drugi svetovni vojni, ki govori o socializmu. Ta zahodnoevropski, predvsem liberalni feminizem po drugi svetovni vojni je namreč, ko je govoril o socializmu za teoretično osnovo, v najboljšem primeru, če sploh, vzel Le Marxa, pri tem pa ga je tudi reducirano enačil s teoretičnimi dosežki komunizma na splošno, zato da bi prav socialističnemu projektu nazadnje lahko učitel pomankanje senzibilnosti za žensko vprašanje, tako imenovano žensko vprašanje, in sicer celo do te mere, da mu nadene v končni fazi, torej socializmu, noto antifeminizma, kar je seveda v ostrem nasprotju z zgodovinskimi dejstvi in na pravzaprav dosežki socializma samega. To bi rada izpostavila zaradi tega, ker se podobni nastavki miselnosti vse bolj prisajajo tudi v našem prostoru, ne glede na to, kaj je pravzaprav socializem dosegel. No, kar se Marxa tiče, pa je kljub vsemu temu, je seveda za razumevanje izkoriščanja in delitve dela po spolu znotraj kapitalizma še vedno pomembna prav osnovna Marxova teza o presežni vrednosti, ki jo proizvede delavec in seveda v prilaščanju in po zasebljanju glede za strani zasebnih lastnikov kapitala. Obzarja kljub temu, da Marx tega sam ni eksplicitno in sistematično ugradil v razumevanje kapitalističnega patriarhata. Torej, kaj je pravzaprav poanta vsega skupaj? Za kapitalizem je seveda značilno, da delo namerno deli na dvoje medsebojno različno vrednotenih kategorij, torej produktivno in reproduktivno, pri čemer socialno reproduktivno delo, ker gre za skrbstvene in vzgojne naloge, kategorizira kot vrsto nevidnosti in hkrati kot nedela, ki posledično naj ne bi zahtevalo plačila, torej s strani lastnikov kapitala. Pisano pa naj bi bilo na kožo le ženskem, ki naj bi ga upravljali iz ljubezni, večinoma in izključno v zasebnosti svojih domov. Torej, v čem je trik vsega tega? Trik je v tem, da je socialno reproduktivno in nazadnje tudi biološko reproduktivno delo temeljnega pomena za sprotno vzdrževanje, kot tudi oblikovanje tako obstoječe kot prihodne delovne sile. Vendar pa za vrednotenje tovrstnega dela kot ne dela, torej nečesa, kar sploh ne more biti kategorizirano kot delo, se lastniki kapitala na ta način izognejo plačilu ogromnih stroškov, povezanih z reprodukcijo lastne delovne sile. In to pomeni, da jih na ta način preprosto prenesejo na individualna in neplačena ramena žensk, ki so v zahodnoevropskem prostoru še vedno primarno kategorizirane ali pa postavljene kot matere gospodinje, v najboljšem primeru pa kot zunaj, tudi kot zunaj doma delujoče matere gospodinje. V zahodnoevropskem sistemu pravzaprav opažamo samo prenovitev tako imenovanega hranitelskega modela, ki se je preprosto iz polnega hranitelskega modela preoblikoval v posodobljeno vezijo 1,5 hranitelskega modela. To bom še kasneje razložila. Kaj pomeni? To med drugim pomeni tudi nižjo davčno obremenitev za lastnike kapitala, v kombinaciji s tem večjo akumulacijo zasebnega kapitala, saj je tega seveda kapitalistom in ponovno ponavljam, kajti to je osnovna poanta. Iz tega kapitala je z različno načrpanih dobičkov ni potrebno vlagati v reprodukcijo svoje lastne delovne sile, vrtci, jasli, porodniške in podobno. Torej, povedano drugače, s prekategorizacijo reproduktivnega dela kot ne dela, ki naj bi bilo izvzeto iz polja javnega in naj bi ga torej ženske upravljale za svojo znotraj štirih sten svojih domov, si lastniki kapitala zagotovijo veliko količino brezplačno upravljenega dela, kar predstavlja enega izmed temeljev prisvojitve vrednosti presežnega dela, v tem primeru s strani žensk.
Torej, z restauracijo kapitalizma, uničenjem socializma, restauracijo kapitalizma, je to v nekdanjih državah socializma ponovno znova še kako vidno. Recimo, izpostavljam bom samo dve točki, in sicer prvič kaže se v krčenju plačila in samih možnosti uveljavljanja porodniškega dopusta in dopusta za varstvo in njegov otroka. Torej, najizpostavim njene, torej, če so bile v socializmu ženske upravičene do 100% nadomestila v višini osebnega dohodka, pri čemer je bil tudi zagotovljen povratek nazaj na isto delovno mesto, je v restauraciji kapitalizma nekdanje socialistične bloku slika povsem drugačna. Slovenija trenutno je pri tem izjema, v vseh ostalih državah pa je prišlo do popolnjo malih razpivnih sprememb in sicer, da bi se čim bolj omejilo in zmanjšalo potencijalne zareze v končni dobiček, tako velikega kot malega kapitala, nadomestilo za porodniški, predvsem pa dopust za njegov in vzgoj otroka, sploh recimo ni več plačeno, ni plačeno na polskem, razen z zelo manjšimi tako imenovanimi means test osnovami. Ta plačila ali pa je lahko plačeno je za določeno obdobje, ne pa nujno v obliki 100% nadomestila materne plače. Torej, zakaj ta plačila so sedaj odvisna od zasebnih delodajalcev in tudi pri nas se je uveljavila mantra, da ženske predstavljajo prav posebno obliko stroška. Ta porodniški dopust ali pa tudi dopust za vlastnega otroka je lahko le selektivno zagotovljen na osnovi dohodkovnega cenzusa, torej pomeni, da ni univerzalen, do tega niso upravičene recimo vse ženske na Zahodu in to je tudi vzorec, ki se pojavlja ponovno v vzhodni Evropi. Lahko je plačilo le pavšalno in ne dosega ali pa komaj da dosega prah povprečne minimalne plače. V najboljšem primeru je plačeno le do določene, nikoli pa več kot 100% višine materine plače. Če vzamem recimo primer Hrvaške, tu je porodniški dopust do otrokovega 6. meseca plačen v višini 80% odhodka za zgornjo omejitvijo, torej ne v celotni višini materine plače, potem je nastavljen tudi cenzus. In ta zgodna omejitev se giblje med 216 in 574 evri, starševski dopust pa je še nadalje reduciran in se giblje med 216 in 338 evra z možnostjo podaljšanja starševskega dopusta še za eno leto, a brez nadomestil in seveda za delom za polovični delovni čas. Torej, tu gre za namerno oduzemanje pravzaprav ženske, ki delajo, si ta denar absolutno zaslužijo kot 100% poplačilo vnuškega materinskega pod starševskega dopusta. Pri nas je to sedaj še vedno 100%, pa Slovenija je edina država, ki je pač obdržala to višino nadomestila in sicer po podatkih OECD-a pravzaprav zaradi tega, ker je Slovenija v zadnjih 15 letih imela eno izmed najnižjih stopenj rodnosti na svetu. Seveda z janšističnimi posegi že leta 2006, takratnimi predlogi in sedaj pa se bo potem tudi ta višina znižala. No, druga stvar, ta akumulacija zasebnega kapitala na račun prenašanja stroškov povezanih z reprodukcijo, ta reproduktivnim delom, se kaže tudi na lastniku kapitala na zato posebej postavljene kategorije ljudi, katerih delo potem šteje kot ne delo. To se kaže tudi v krčenju in sistematični razgradnji nekoč široke mreže cenovno dostopnih vzgojno-varstvenih ustanov, kot so jasni vrtci. To je nastopilo za restauracijo kapitalizma in to je še ena od oblik prenosa reprodukcijskih stroškov delno nasilje od lastnikov kapitala neposredno na zato posebej kategorizirano skupino neplačene populacije. Torej ta politika, torej to krčenje razpoložljivosti in cenovne dostopnosti javno-varstvenih zavodov, namreč ženske zaradi ponovne konsultacije patriarhata in ženske so tiste, ki so postavljene kot taki znotraj patriarhata, ki naj bi upravljali tovrstno delo in to gre seveda na roke kapitalu. Torej ženske sili k temu, da ostajajo doma in iščijo le dopolnilne oblike zaposlitve, da bi istočasno skrbeli za otroke in to je ta val, ki sedaj v popolni meri prihaja tudi k nam. Recimo prihaja v obliki dela za polovičen delovni čas, ki je namenjen mladim materam in prihaja tudi v obliki tako imenovanega, pač se vidi v razmahu in priporočilu industrijskega mestnega dela na domu.
Torej, delo za polovični delovni čas. Vemo, da je to bila prva oblika fleksibilizacije dela na Zahodu po drugi svetovni vojni, ki je bila namenjena izključno ženskam, oziroma ženske so predstavljale tako vsaj od 30-40% delovne populacije, ki je bila zaposlena za polovični delovni čas, ravno zaradi tega, ker je bilo število vrtcev premajhno. In so potem morali ostati doma in kombinirali pač to varstveno delo tudi s dopolnilnim delom. Torej, če samo izpostavim to, kajti to nas še čaka v veliki meri. Torej, delo za polovični delovni čas, kot kaže 40 let izkušenj na Zahodu, pomeni, da pravzaprav, da gre za zelo okleščene izdatke za socialno varstvo ali pa teh izdatkov, ti izdatki sploh niso plačeni s strani delodajalcev, da je to oblika delovnega razmerja, ki ne prinaša napredovanja, ne prinaša bonitet, ne prinaša plačila modul, ni nujno, da prinaša tudi plačila, nadomestila ob izgubi dela. In hkrati, če pa govorimo o razmahu industrijskega mestnega dela na domu in tudi pač storitvenega mestnega dela na domu. Tu govorimo predvsem o podizvajalskem sektorju, kjer ženske naj bi bile zaposlene doma, istočasno naj bi skrbele za otroke in gospodinstvo in hkrati potem tudi še kot podizvajalke samo zaposlene delale za industrijske in druge naročnike. To ni mestno delo, pravzaprav je ne, je oblika podmestnega dela, kajti ni plačano na uro, plačano je na kvoto. Te kvote so zastavljene namerno tako visoko, da jih ni mogoče doseči v normalnem delovnem času 8 ur, ampak vsaj tja 10 do 12 ur. Pomeni, da se tu delodajalec ne plača socialnih prispevkov, pokojninskih in zdravstvenih prispevkov in tako naprej. Torej, to je ena izmed osnovnih oblik fleksibilizacije ženskega dela, kar je v kapitalizmu, kar je neposredno povezano z tem, da lastniki kapitala prinašajo stroške, ki bi jih imeli za reprodukcijo lastne delovne sile neposredno na ženske v zasebnosti njihovega doma. Tako da to so pač samo nekatere, tudi gre samo za to, da izpostavljamo samo nekatere točke. Govorimo pa pravzaprav o dvojni eksploataciji na ta način dvojni eksploataciji žensk. Zato, če se zopet vrnemo na Marksove analize, prisvajanja presežne vrednosti dela, da so še kako aktualne, torej presežna vrednost dela, ki kako proizvedijo podplačanje ali pa neplačanje segmenti delovne populacije, te analize so še kako relevantne in seveda tudi bodo, dokler obstaja kapitalizem, kajti kapitalizem vedno prezentira ali na podplačenem ali pa na skritem, nevidnem in neplačenem delu določenih segmentov populacije. Zato z restauracijo kapitalizma tudi o obnovi repatrializaciji družbe. Tako, najlepša hvala doktorici Burcarjevi, zdaj pa Primož Krašovec. Hvala za povabilo. Zdaj, kar se tiče, se bom kar neposredno držal teme aktualnosti kapitala danes. Zdaj, ves čas se pojavlja ta vprašanje, veliko je bilo tega zanimanja novinarjev medijev pred samim izidom novega prevoda kapitala. In vedno so osnovno vprašanje, recimo, v tem je bilo, ampak zakaj kapital? Prvič, ko stara knjiga, po drugem ne bi pa sam razvoj kapitalizma v času, odkar je šla. To, če je bila mogoče v času svojega nastanka kritika kapitalizma, kritična teorija, kot jo poda Marks, v kapitalu mogoče pertinentna, zdaj ne bi bila več. Tako da vedno je bil ta pritisk, ali pa osnovno vprašanje je bilo, kaj točno dela kapital aktualen, kar je saj mene precej presenetel. Mislim, da bi tukaj mogel obrniti vprašanje, pač ga vrniti, vprašati, ne poskušajo pač tisti, ki trdijo, da ni aktualen, ali pa saj predvideva izhaja iz predpostavke, da ni aktualen in poskušajo to dati kot neko provokativno vprašanje, ne poskušajo reflektirati in povedati, zakaj ni aktualen. In bom poskušal, pač ta moj prispevek bo nek tak miselni eksperiment, kjer se bom poskušal vživeti
v glave ljudi, ki mislijo, da kapital ni aktualen. In mislim, da ravno pri tem, če imamo nek saj zametke refleksije in poskušamo pač do konca izvesti teorija, kritika, po katerih kapital ni več aktualen, se v bistvu pokaže ne samo, koliko je aktualen, ampak koliko so dejansko žalostne kritike kapitalizma, ali pseudokritike kapitalizma, ki ne bi nadomestile marksistično teorijo v 21. stoletju. Tako da se pokaže pozitivno in negativno, zakaj je kapital oziroma kritična teorija o njemu še vedno aktualna. Zdaj začel bi s tem, da mislim, da je bolj pomembno, ker to, koliko je aktualen, je pomembno, da je kapital knjiga, ki je zelo koristna in uporabna v vsakdanjem življenju, kar spet lahko dvigne marsikatero obrv, v smislu, kako je lahko to kompleksno, obsežno in to zelo abstraktno teoretsko delo koristno. Jaz mislim, da v tej meri, ko gre v kapitalizmu, še posebej v poznem kapitalizmu, ali pa razvitem kapitalizmu, v katerem živimo danes, družbena dominacija je organizirana na ekonomski način. Se pravi, da imamo zelo malo praks, zelo malo razmeri družbene dominacije, ki bi bile izven ekonomske, oziroma velika večina recimo tega, kako smo vladani, je organizirana preko institucije mestnega dela ali pa posredno preko tega, da smo odrinjeni iz trga delovne sile. Iz tega izhaja večina naših vsakdanjih skrbi, težav, preokupacij, večino časa porabimo ali za mestno delo, ali za počivanje od njega, ali za pač si delanje skrbi v zvezi z njim. Tako da mislim, da čist kar se tiče tega osnovnega recimo dejstva, ki je dost očitno in ki ga verjeten, mislim, ki je očitno in empirično in teoretsko, že samo priče tega dejstva mogoče padejo tiste najvulgarnejše očitke Marksa, češ da gre za ekonomski determinizem, se pravi, fokus, to, da je to osredotočenje na ekonomijo, to, da ima kapital podnaslov, kritika politične ekonomije, ni izraz neke posebne ljubezni do ekonomije, recimo Marks jo neke posebne afinitete, ki bi izvirala, ali pa nekega posebnega užitka ukvarjanje z ekonomijo. Marks je celo med tem, ki je pisal Kapital, je napisal pismo o Engelsu, v katerem je napisal, da komu čaka, da konča s tem ekonomskim sranjem in se posveti Balzaku. Zapravo, tudi Marksu samo ta stvar ni bila prijetna, je bila pa zaradi načina organizacije kapitalistične družbe nujna. Zapravo, če hočemo pisati kritično teorijo kapitalizma, mora biti to kritika politične ekonomije, se pravi, mora ustrezati predmetu same kritike, ne glede na to, a nam je ukvarjanje z ekonomijo prijetno ali ne, a imamo ekonomijo radi. Ne. Mislim, da večina razumnih ljudi je nima pretirano radi. Se pravi, kapital je uporaben in koristen v vsakdanjem življenju, kolikor omogoča saj neko minimum recimo samoobrambe ali pa saj minimum intelektualne emancipacije vsakdanjem življenju. Se pravi, ko smo vladali, ko smo dominirani na ekonomski način prek našega razmerja do splošnih družbenih produkcijskih razmerij, nam ta kritika politične ekonomije omogoča saj nek minimalni odmik, neko minimalno refleksijo in distanco do tega in možnost, da se zavemo svojega položaja, da ga vidimo kot zgodovinskega in zaradi tega spremenljivega. Zdaj tukaj proti marksizmu, če gledamo zgodovino recimo razvoja družboslovja pa teorije od kapitala do danes, je sploh v 20. stoletju se pravi za vzpostavitev modernega sistema družboslovja in disciplinske delitve na posamezne, na posamezne vede, ki so institucionalizirane, pač na posamezne fakultete in oddelke, ki jih poznamo danes, lahko vidimo ne toliko preseganje Marksove ali pa marksistične kritične teorije, ampak zelo, se po mojem mnenju, zelo šibke poskuse njenega izpodbijanja, kar je bilo recimo še posebej očitno po socialističnih državah v 90-ih,
kjer ni prišlo do nekega kritičnega soočenja z marksizmom, kot prej prevladujoča ali pa ena od prevladujočih družboslovnih paradigmov, se preprosto te knjige počistili iz knjižnice, nehali govoriti in njih se počakali, da so tisti še toliko trmasti profesori, ki so o tem govorili, odšli v pokoj, brez kakršnokoli dejansko teoretske polemike, se pravi, bila odstranjena z čistko, ne, z polemiko, kot ne bi se v teoretskem polju počeli. Se pravi, kritike so prišle post festum, recimo, ali kritike v narekovajih marksizma, v smislu, da gre za ekonomski determinizem, da ne pojasni vse neizčrpne kompleksnosti sodobnih postindustrijskih ali pa postmodernih družb in podobno. S tem, da je značilno in simptomatično, da je sama ekonomska veda, ki je vmes postala neoklasična, ni nič manj ekonomsko deterministična in še vedno obvladuje recimo naše predstave sveta, ali pa mogoče ne povsem naših, ampak obvladuje pa recimo medijski prostor, javni diskurs, se pravi, te teorije, ki so ravno tako ekonomsko deterministične, kot ne bi bil marksizem, njim se ekonomske determinističnosti ne očita, njihove ekonomske determinističnosti se ne kritizira, ampak se jo sprejema kot objektivno in korektno sliko sveta, v katerem živimo. Po drugi strani, to velja za teorije, ki se proizvaja na fakulteta za ekonomijo, ki je edina družbena veda, ki ima svojo fakulteto za razliko od sociologije, psihologije in tako naprej, ki imajo samo oddelke, kar ni nepomembno, ker kaže razmerje moči med posameznimi disciplinami in te marginalnejše, ogromnejše družboslovne discipline, kot je recimo sociologija, njim preostane samo samozaslepitev v smislu, da se sprašujejo, ali je res za vse kriv kapitalizem, kar je samo izraz resignacije pred dominacijo ekonomije v družboslovnem ali pa v akademskem polju na splošno. Se pravi, ekonomija ima monopol, da na napačen način obravnava, interpretira, v javnem prostoru predstavlja ključne probleme zgodovinskega trenutka in družbe, v kateri živimo, medtem ko ostalim družboslovnim vedam preostajajo razmeroma marginalne teme in potem vse svoje napore vlagajo to, da bi prikazali svoje marginalne teme, kot mogoče ne toliko marginalne, ne da bi kadarkoli, kar je osnovna Marksova gesta in zaradi katere je Kapital še vedno tako pomembna in relevantna knjiga, ne da bi kadarkoli poskušali izvad monopol, recimo neoklasičen teorija ali pa ekonomske vede nad interpretacijo sveta oziroma splošno teorijo vsega ali pa celostno ali pa totalno, kot se včasih rekel, družbeno teorijo. Se pravi, mislim, da Kapital je mogoče najboljša vstopna točka, se pravi, če hočemo, če recimo že univerza tega ne omogoča ali pa recimo izobraževalne institucije saj v prostem času kot nek koristen in produktiven hobi, recimo poskušati izvedi to dominacijo mainstream ekonomskih teorij in neoklasičnih teorij nad interpretacijo družbe. Če si hočemo omogočiti nek prostor kritične refleksije, je Kapital mogoče najboljša vstopna točka, najboljša knjiga, s katero začeti. To je prvi izmed razlogov, zakaj je aktualen. Zdaj bom na hitro predstavil še tri, mogoče malo bolj podrobne elemente, oziroma preko zavrnitve recimo nekaterih kritik ali pa poskusil odpisati Kapital kot zastarelo in za današnje razmere ali pa za kapitalizem v 21. stoletju irelevantno teorijo. Mislim, da še ena velika prednost Kapitala je, da predstavlja, da teorija, ki je v njem predstavljena in razvita v vseh treh zvezkih, ne samo v prvem, je, da predstavlja kritiko kapitalizma, tudi če ta deluje popolno. Kar je mogoče zaradi specifične, zelo visoke ravni abstrakcije, na kateri je
ta knjiga napisana. Se pravi, gre za ponazoritev delovanja kapitalizma v neki idealni situaciji. Se pravi, sicer obstajajo zgodovinske opombe, zgodovinski primeri, ampak osnoven namen kapitala, njegov recimo teoretsko poslanstvo, je pokazati kapitalizem, kako bi ta deloval idealno in obenem predstaviti še kritiko tega. Se pravi, da kapitalizem tudi, če deluje idealno, še vedno je vreden kritike in pač tudi političnega boja proti njemu. In tudi pogosto ta zelo visoka raven abstrakcije, ki mislim, da je ključno pri tej knjigi, je pogosto vodila v nerazumevanje ali pa napačne kritike, zgrešene kritike, v smislu nesposobnosti ločevanja med različnimi ravnmi abstrakcije. To se recimo danes tak primer neločevanja med različnimi ravnmi abstrakcije so danes razširjene teorije, recimo desna verzija je teorija o pajdaškem kapitalizmu, leva verzija je teorija o postfordizmu ali pa postindustrijski družbi ali pa družbi znanja, kjer se konkretno, empirično, zgodovinsko obliko kapitalizma v nekem prostoru in času postavlja proti temu, kar piše o kapitalu. Recimo, primer, danes imamo stranke, ki obvladujejo podjetja in potem govorimo o klientelizmu in korupciji in tako naprej. To ni tisti kapitalizem, o katerem piše Marx, če govori o prostem trgu, zato te kritike ne moramo aplicirati na naš pajdaški kapitalizem. Ali pa obratno, recimo leva različica te nezmožnosti ločevati med različnimi ravni abstrakcije. Danes imamo računalnike, kreativna podjetja, ljudje hodijo v Japanko po službo. V Marksovem času, Marks piše o kapitalizmu, kjer so imeli ljudje modre obleke, saj po obrazu so oblekli za ročko, medtem ko danes pritiskajo na tipke, ergo ne moramo aplicirati kritike iz te teorije, kritike iz te knjige na današnje razmere. Jaz mislim, če pač pazljivo ali pa če sploh beremo večina kritikov, ki štarte iz teh dveh pozicij, niti ne bere kapitala, vidimo, da gre za različne ravni abstrakcije in ta višja raven abstrakcije, na kateri piše Marx, ima pred naštetimi teorijami to prednost, kot sem že omenil, da dejansko lahko pove, zakaj kapitalizem ne deluje, kaj deluje, medtem, ko se ostajajo recimo nekaterih hitroempirično ali pa prehitroempirično zaznanih zatikanih v delovanju kapitalizma, kot je recimo na desni umešavanje države ali pa recimo premajhna regulacija in podobno. Potem druga pomembna stvar, ki se mi zdi, da zaradi katere je kapital še vedno aktualen. To bom spustil, se pravi tretja in zadnja, je pa, da in je povezana nekako tudi s to ravnjo abstrakcije, na kateri je napisana s to zahtevnostjo in kompleksnostjo same teorije, je pa ta pritisk po praktičnosti, konkretnosti, izvedljivosti, realnih alternativa, ki jih je treba predstaviti zdaj, mora biti zelo konkretne, se pravi v smislu nekih receptov. Se pravi, ta poseben tip nestrpnosti, ki se še posebej pojavlja, kadar so protesti ali ostaje, in potem vsi pritiskajo, da zdaj je treba to konkretno alternativo tako zdaj dati, če ne se bo nekaj hudka zgodilo. Mislim, da je kapital, kot knjiga, tudi zelo dober protistrup proti temu pritisku, tistega, kar je Adorno imenoval resignacija, se pravi, tistega skrajnega obupa, ki dejansko ne verjame, da je karkoli mogoče spremeniti in zato na nek perversen način pritiska po konkretnih alternativah ravno zato, ker ve, da se jih ne da takoj vendati ali pa saj ne v obliki, v katerih zahteva, potem na nek tak perverzno histeričen način v bistvu potrjuje lastno resignirano pozicijo. Tako da mislim, da še ena velika prednost kapitala kot knjige je to, da pač nima
nima alternative in to v dveh pomenih, se pravi, ni nota recepta za tisto uresničljivo utopično socialistično alternativo, ki jo moramo zdaj postaviti in s katero bomo rešili vse svoje težave v idealni bodočnosti. Po drugi strani pa, da nima alternative kot neko še vedno nepreseženo kritično intelektualno orožje v boju proti kapitalizmu, se pravi kot osnovno delo kritične teorije kapitalizma, saj je še nepresežen. In mislim, da ravno težavnost in tujost in mogoče zastrašujoča kompleksnost kapitala, o kateri sem govoril na začetku, danes priča o tako intelektualni bedi kapitalizma in je obenem najmočnejše orožje v boju proti nej. Hvala, Primožu. Zdaj pa je dr. Lev Kreft. Hvala lepa, najprej moram reči, da sem že do zdaj z užitkom poslušal in bi še. To je to, kar sem hotel, ko sem pred 23 leti iz marksističnega centra ustanovil zasebno DOO, znanstveno in publicistično središče, ki se je spremenilo v ZPS, ki se je spremenil v Sofijo, ki je zdaj naprej sklicajem po združitvi z Borcem. Problem protislovne aktualnosti Marksovega kapitala, da se navežem, je v tem, da je kapitalizem zastarel. In če ima komunizem pa sve čas kakšne otroške bolezni, potem ima zagotovo kapitalizem danes bolezni tretjega življenjskega obdobja. Sam bi pa rad postavil delo, ki je pred nami v kontekst branja danes. In branje danes je seveda branje na ozadju marksistične preteklosti, jaz lahko govorim o tisti moji, ki je v glavnem na Zahodu, ki smo mu menda ves čas pripadali, brala Marksa kot mladega, mišjega, rokopisnega avtorja, brez zrelega in starega. Zreli stari Marks je bil prepuščen determinizmu, ki ga je kolega Primož omenil, in seveda dogmatizmu. Iz kapitala je ostal v obtoku skoraj da samo še blagovni fetišizem. S tem je šla po zlu Marksova metoda, ne samo kritika politične ekonomije kot vsebina. Razkikavanje fetišizma in fantasmagorij, če uporabim Benjaminov izraz, ki se je posplošil, seveda pri razkrinkavanju tudi ostaja, če ni posega obzorja politične ekonomije skozi dialektično metodo. Potem svet kapitala deluje znotraj marksizma kot snop odtujitve, ideologije in manipulacije, ki se izteče v odkritje mehanizma, kako deluje napačna ali celo zavedena zavest. In potem marksizmu preostane samo to, da počne tisto, kar so počeli mladi hegelovci, ko so ugotovili, da so ljudem izrodki njihove glave zrasli čez glavo in jih mora zdaj filozofijo osvoboditi slepil, idej, dogem, umišljenih biti, lahko citiram iz nemške ideologije, učimo jih te umisleke zamenjati z mislimi, ki ustrezajo v bistvu človeka, pravi eden, biti do njih v kritičnem odnosu, pravi drugi, izbiti si jih iz glave, pravi tretji, in obstoječa dejansko se bo sesula. Marksizem je reduciran, torej na kritično kritiko sprevrnjene zavesti, sprevrnjeni svet pa ostaja nedotaknjen. To je situacija neposredno predhodnega marksizma, pred koncem marksizma, ki ga je razglasil že leta 1979 Leše Kolakovski. Tukaj seveda pol vpliva še na to marksistično misel postmoderni svet, svojo zagledanost v podobo, kot jo ponujajo novi mediji, druge nove tehnologije, in pride do stališča, da realnosti ni, oziroma se ne moremo odločiti, katera od umetnih podob, da je realna. Dober primer posledic takega pristopa je kritika novih medijev, ki jih na mnogih koncih, tudi tista, ki je radikalna, primerja zlasti z religijo kot z opijem ljudstva, kar ne bi bil citat iz Marksa. V resnici tu Marks citira razsvetljensko kritiko religije. Tako da, seveda je korak naprej od prejšnje dogmatske potvorbe, ki je govorila o opiju za ljudstvo, ne o opiju ljudstva, ampak seveda Marksova analiza opija ljudstva je povsem mistificirana, če jo vzamemo za izhodišče, on vzame za izhodišče, da je ta tip kritike zaključen in se potem šele lahko naveže na realno zemeljske razmere in se lahko začne kritika politične ekonomije. Obratno, nastal mestni marksizem, ki se je postmoderniziral, pravzaprav kliče potem, da se neprestano ukvarjamo s podobo in s tem še dodatno pravzaprav utrjuje tisto, kar je že prejšnji
zahodni humanistični marksizem naredil, ko je opustil starega Marksa. Ta pristop pusti na cedilu tistega najmanj priljubljenega Marksa, ki naj bi bil determinist, ki se javi že leta 1959 izid, skratka takrat, ko dejansko že piše Kapital, seveda v teh predhodnih inačicah, in objavi predgovor k kritiki politične ekonomije, kjer pravi splošni rezultat, do katerega sem prišel in tako dalje, ne, ta trdi rezultat, kjer se ljudje vstopamo v dane odnose, produkcijske odnose, v ekonomsko strukturo družbe, nad njo se dviguje vrhna stavba in tako dalje, ne bom celega citata bral. Mislim, da je to tisti tekst, ki ga dosti treba prebrati in dojeti, da lahko beremo Kapital namesto, da ga brali skozi kasnejši marksizem, ki bi bral tudi Kapitalne raje, skozi pariške rokopise in še največ, eventualno skozi teze o Feuerbachu. Zdaj so marksizem, komunizem, socializem in tako naprej spet bolj popularni, ne? Da se jih izustiti, kar je že korak naprej po teh 23 letih, ker je pač kapitalizem v težavah in to v resnih. To seveda pomeni, da se javljajo v besedi vsi socializmi in komunizmi, ki jih omenja in jih našteva in analizira že manifest komunistične stranke, pa še vsi tisti zraven, ki so zraven v tokovih marksizma Lešeka Kolakovskega, to se pravi tisti od 1847 pa do danes. In seveda med najbolj zavajajoče sodi prav ta buržoazni postmodernistični komunizem, ki opredeljuje komunizem kot avantgardno intelektualistično držo, namreč tisto in tako, ki v sedanjosti reprezentira bodočnost na tak način, da zato privzema držo agonizma umetniških in političnih avantgard, uporabljam izraz iz Renata Poggiolija, se pravi futurizem in godetljanstvo, kar pomeni, da je dokaz, da si na pravi avantgardni poziciji, je vedno v tem, da te množice ne razumejo in zmagajo v tem, da te vsi popluvajo in zavrnejo. Namesto navezave na zdajšnjost, torej take vrste navezava na megleno predstavo bodočnosti, ki z navezovalca naredi preroka in učenika. K takemu avantgardizmu sodi zraven še leninistična ugotovitev, da množična uporniška gibanja zmorejo priti samo do sindikalno omejene zavesti, pravo zavesti je treba pa vcepiti od zunaj iz elitnega odreda avantgarde. Nezaupanje v gibanje množic pokroviteljskim odnosom do ljudskih gibanj, ki ponuja prave ideje njihovim glavam namesto napačnih, nadaljuje boj z utvarami, to je tretji korak tega boja z utvarami, o katerem sem govoril v prvi in drugi točki. In pot od Marksa k marksizmu gre torej po korakih redukcije, od Kapitala k mlademu Marksu in razume kritiko politične ekonomije s pomočjo filozofskih rokopisov. Potem gre od mladega Marksa Heglostu in Heglu, potem gre od Hegla nazaj k razsvetljenstvu 18. stoletja. In ko je Marks reduciran na to podobo, postane Kapital kritika politične ekonomije nemarksistično delo in nevralgična diskontinuiteta, ki se je na ozadju marksizma več ne da prebirati. Še sreča seveda, da se danes Marksa da prebirati brez težav na ozadju dnevnega časopisja. In da se da bolje razumeti marksizem, če ga proučujemo s prijemi Kapitala, kot pa se da razumeti Kapital, če ga beremo skozi očala marksizma. Najlepša hvala, dr. Levo Kriftu, zdaj pa še dr. Rastko Močnik. Hvala lepa. V resnici meni ni ostalo nič, da bi povedal, ker Levo je naredil skok čez 40 let, ne? In zdaj bi bilo lahko, ja, najmih, ja, in videl bi lahko zdaj šla v žargonsko razpravo, ne? Všeč mi je splošna poanta Levove intervencije, ker ne tudi zadnje čase filozofski komunizmi gre zmerom bolj na živce. In drugače pa takole, ne, da predgovorniki so že vse povedali o aktualnosti. Recimo kolegica Burcer je opozorila, da danes Kapital spet uporablja metodo proizvodne presežne vrednosti, ki je prav v tem prvem delu analizirana kot absolutna presežna vrednost. In to je arhaična metoda, ki v resnici ni značilno kapitalistična in ki v tem, da se podaljšuje preprosto delovni čas. Značilno kapitalistična metoda
proizvoda presežna vrednost je, tisto, ki Marx pravi, tukaj relativna presežna vrednost, se pravi bazično povečevanje produktivnosti dela, se pravi tehnološki napredek. No, ampak za periferne dežele je značilen ta arhaizem, na katerega je opozorila kolegica Purcar. Navezal bom pa na en motiv, ki ga je Primož Kraševc predstavil. Namreč, moja tema je epistemološka aktualnost Marksovega kapitala in moja teza je, da Marx v kapitalu pokaže, da je mogoče teorijo razvijati samo z razrednega stališča. Jaz sem to tezo že vsaj dvakrat javno objavil in me noben mi prijel za besedo, da pridigam proletarsko znanost, ker je še en žargonski izraz, skratka nekaj vrste lisenkizem v družboslovju. In to, da me noben izgrabil za besedo, jaz razumem kot znak totalne dekadence intelektualnega prostora, zlasti univerzitetnega prostora, ko ne reagirajo niti na čist banalno provokacijo, ker ne vejo, da je to lisenkizem, proletarske zdravost in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da delovna teorija vrednosti je klasičen primer, ki vam pokaže, da ni mogoče razvijati teorije kapitalizma s kapitalistične razredne pozicije, da je treba se postaviti na proletarsko razredno pozicijo. In to dokazujejo današnji skesani liberalci, ki so vsi v en zbor začeli moralizirati. Ne? In govorijo o hudobnih bankirjih, o pohlepnih menedžerjih in, kot je rekel Primož Kraševc, o pajdaškem kapitalizmu. Vsi ti pogledi temeljijo na stališču, izhajajo iz stališča individualnega kapitala. Se pravi, iz tistega stališča, ki je samoumev, samoniku, pogled domorodca, domačina, kapitalskega produkcijskega načina, se pravi kapitalista ali njegovega menedžerskega zastopnika. Če hočete dojeti in analizirati logiko kapitalističnega produkcijskega načina, je pa seveda se treba postaviti na pozicijo celotnega kapitala, na položaj gesamt kapitala, ki je pa ne morete videti s stališča individualnega kapitala. In kar je seveda famozno, je to, da če hočete biti učinkoviti praktični kapitalist, vam ni treba imeti analize produkcijskega načina. Če hočete biti dober kapitalist, je zadosti, da se ravnate po specifični racionalnosti individualnega kapitala, ki je maksimizacija produktivnosti kapitala ali z drugimi besedami iskanje ekstra profita, presežnega profita. In ker vsi delajo to, ker vsi iščejo presežni profit, dobijo vsi samo poprečni profit. Ne? In to je prvi premik, ki ga je naredil Marx glede na klasično politično ekonomijo. Da namreč logika privatnih grehov in javnih dobrobiti, private vices public benefits, to je ta liberalna utopija, ne, velja za kapital, ne velja za družbo v celoti. Za kapital velja, da to, kar moralisti pravijo, grešni pogled po ekstra profitu, pripelje do formiranja obče ali splošne profitne mere, ki je materialni obstoj solidarnosti kapitalističnega razreda. Marx pravi, naj so kapitalisti še tako drug z drugim v konkurenci in se divje bijajo drug proti drugemu, ko pride do delitve presežne vrednosti, delujejo kot delniško društvo, delničarska družba. In, če pa hočete to ugotoviti, morate imeti pa še en dodaten koncept, ki ni koncept profita, ampak je koncept presežne vrednosti. Kaj je tisto, kar se kapitalistični razred bratsko prisvaja, glede na vsak, da dobi toliko, koliko je uložil svojega kapitala,
kapitala, se pravi profit, celotna proizvedena presežna vrednost se deli pro rata, glede proporcionalno položenem kapitalu. Če hočete to logiko razumeti, morate imeti koncept vrednosti. Če pa hočete imeti koncept vrednosti, pa morate gledati z razrednega stališča. No in, do sem je Marx samo ekspliciral predpostavke klasične politične ekonomije. Namreč, če hočete imeti nevidno roko, morate imeti mobilnost kapitala. Ne? In smiselski tržni mehanizem deluje samo s predpostavko, da je kapital gibljiv. Zakaj mora biti gibljiv? Zato, da gre res tam, kjer se večji profiti ustvarjajo in s tem doseže formiranje poprečnega profita. Zdaj pa, če hočete imeti razlago, pojasnitev delitve kapitala, delitve novo proizvedene vrednosti med individualne kapitale, morate imeti koncept vrednosti, morate pa tudi znati pojasniti, zakaj se novo proizvedena vrednost giblje iz ene panoge v drugo, iz tiste, kjer jo je več, tja, kjer jo je manj. Kakšen je mehanizem, ki to povprečje formira. In če hočete to pojasniti, morate imeti koncept organske sestave kapitala. Se pravi, morate vedeti, da se kapital deli v tisti del, ki se vloži v produkcijska sredstva in v drugi del, ki se vloži v delovno silo. In samo tisti del kapitala, ki se vloži v delovno silo, proizvaja novo vrednost, ker jo delovna sila proizvaja. In torej morate imeti koncept izkoriščanja. Se pravi, morate gledati se stališča delavstva, ne pa se stališča kapitala. No in torej je že na tej stopni dokazano, da je teoretska pojasnitev kapitalizma možna se stališča delavstva, da je možno teorijo delati, ne pa se stališča kapitala. Kar je fascinantno, je to, da če hočete biti uspešen kapitalist ali njegov menedžer, ne ni potrebno imeti teorije kapitalizma, v čemer imate vsebovano teorijo ideologije. Specifično za slepitev za logiko produkcijskega načina kot celote je del specifične racionalnosti delovanja individualnih kapitalov. Ne? In to je, ne, to je tist, kar Marx imenuje spremenjene oblike, v katerih se prikazujejo realne razmerja neposrednim udeležencem. To je motiv, ki ga napove v prvem delu in ki ga razvije v tretjem delu. No in, lejte, bom končal, ampak mi boste dovolili eno polemično bombo. Danes je časopis Delo, dela reklamo za ta dogodek in kot se spodob za konservativni časopis praša kapitaliste in ekonomiste, kaj mislijo o kapitalu in o Marksu. In je naš kolega Božidar Kovač, ne, pravi, ja, Marks me slepo pego, on ni mogel finančnega kapitala razumeti, ne, oziroma vloge denarja. Kar v resnici ni res. Ampak splošno odgovor je pa tale, finance, to če mu se reče finance, dobro, se pravi finančne inštitucije, so komplementarna inštitucija, ki jo izsiljuje logika delovanja kapitalističnega načina, kakor jo opisuje Marx v vseh treh delih kapitala. Namreč, če hočete imeti dinamiko kapitala, morate imeti kredit, ne? Gibanje svobodnega kapitala. Ko konc 19. stoletja nastane kapital, se zgodi koncentracija in centralizacija kapitala, o kateri so predgovorniki govorili, postanejo zahteve po kreditu tako velike, da potrebujete velike finančne inštitucije, se pravi sodobne banke in podobne ustanove. In torej so finance komplementarne točno v tej dinamiki, ki jo je Marx opisoval v kapitalu, ki pa zgodovinsko takrat res še niso nastale. No in da končam, se bom vrnil k temu, da če hočete biti dober kapitalist, morate se ravnati po specifični logiki
iskanja, prizadevanja za presežnim profitom in, to, in ta ista racionalnost, ki ustvarja ravnotežje na strani profita s poprečnim profitom, destabilizira celoten gospodarski sistem. Kaj ti sproža nepričakovane kumulativne procese, zaradi katerih na ravni produkcije prihaja do, do neravnoteži in spreminja kapitalističen način v trajno nestabilen način. In da bi bila ironija še večja, sodobni management in sodobne finance so sposobne na ravni individualnih kapitalov bistveno hitrejšega prilagajanja na neravnotežja na trgu in v povpraševanju kot v preteklosti. Kar pomeni, da hitreje delujejo na ravni individualnega prilagajanja in zato hitreje destabilizirajo sistem kot celota. Celotna logika tega drugega destabilizatorskega učinka kapitalistične logike je pa opisana v eni drugi knjigi, ki je pravkar šla pri Sofiji, namreč v marksistični ekonomski teoriji Dumenila in Levija. No in končam s tem, s citatom iz Kapitala, da tudi sodobne analize znotraj marksističnega ali pa marksovskega obzorja dokazujejo, da je meja kapitala sam kapital. Tako, najprej hvala še doktorju Močniku, zdaj pa odviramo razpravo še za občinstvo. Seveda pa se lahko zastavljajo vprašanja in komentarje tudi kolegi med sabo. Kakšno vprašanje, komentar? Je, samo dva kratka komentarja imel. Prvo, na to, kar je Primož rekel, nekaj jo sicer ne poznamo kot zagovornika neoklasične ekonomije, ampak sem je zareklo nekaj, kar neoklasično ekonomijo prikaže v lepši luči. To dejansko je, nekaj je rekel, da gre za ekonomski determinizem. Ne? Dejansko neoklasična ekonomija nima vede v ekonomiji, ampak štarta iz vulgarnega psihologiziranja, ki ga potem poskuša prevajati v ekonomske koncepte. Ne? Teda tudi ni ekonomija, da bi lahko karkoli reducirala na ekonomijo. In s tem povezano, zdaj se mi zdi zanimivo ta očitek, ki ga je profesor Močnik nazadnje omenil. Ne? Redko katero je poznano dejstvo, zato ker je dejstvo tako šokantno, ne, da neoklasična ekonomija sploh nima teorije financ. Ne pozna finančnega sektorja in nima nobenega koncepta, s katerim bi ga analizira. Ne. Vse analize, ki poskušajo zagrabiti finančni sektor, ki so vsaj nekaj vredne, izhajajo iz Marksa. Replika? Jaz se strinjam, to je res. Ja. Neoklasična teorija nima svojega predmeta, opisuje, je preveč preveč hvala se daje, če govorimo o njej, se strinjam, kot ekonomski teoriji danes kot ni, ja, nima koncepta ekonomije. Še kakšno vprašanje, komentar? Mogoče kolegi Macevo? Zakaj kmetijstvo ni del kapitalizma? Lahko samo najprej. Jasno je, da seveda odnosi, agrarni odnosi niso vzeti iz kapitalistične organizacije delitve dela. Recimo poglejmo samo migransko delo, poglejmo veleposestnike, agrobiznise, torej zakaj je kmetijstvo izven kapitalistične produkcijske odnose. Mogoče bi bil nesporazum. Rečeno je bo slovensko kmetijstvo, ne kmetijstvo nasploh. Ne? Namreč v kmetijstvu tipa, kakršno je slovensko, prevladuje tisto, kar čemu bi lahko rekli z zašenim Marksovim konceptom, oziroma ne Marksovim vrstnic, Marks tega koncepta ni uporabil, pa pustimo te detalje. Male blagovne proizvodnje, okoliko je to proizvodno za trg, za katero je značilno to, ne? Prej sem
omenil, ne, neko tako splošno definicijo kapitalizma, v ožjem pomenu bi bila, da delavci za plače, torej mezdni delavci, delajo sredstvi, ki jih ne upravljajo sami in s tem proizvajajo vrednost, ki je, s katero ne razpolagajo. Ne. Zdaj pa mali kmečki proizvajalec, v katerem je zelo zanimiva teorija, ki bo upam, da kdaj prevedena v slovenščino, razvil sovjetski, rusko-sovjetski agrarni ekonomist Aleksander Čajanov. Pa teh dveh, ne, teh dveh karakteristik nima, namreč on upravlja, on ne dela za plačo, ampak dela s svojimi sredstvi, s katerimi načeloma razpolaga in jih upravlja. Ne. Zdaj pa, ali je on tudi vključen v kapitalistično družbeno formacijo, vsekakor, to sem tudi omenil, in sicer na obeh straneh. Razen, če popolnoma samo zadosten, ker je zgodovinsko zelo redka situacija, je od trga odvisen na ta način, da na njem kupuje določena sredstva, bodi se življenjska, predvsem pa seveda proizvodnja, ki jih proizvaja kapitalistične podjetja in na drugi strani prodaja, kot sem tudi že omenil, svoje produkte, predvsem kapitalističnim podjetjem na prvi vrsti trgovske. Ne? To je ta, že znotraj družbene formacije se vidi, zakaj je sicer produkcija, ki samo posebno ni kapitalistična, v tem možem pomenu, je pod dominacijo kapitala. V svetovnih razmerah ne, pa seveda še verjetno bolj, ne, ker ta trg, na katerega vstopajo s svojimi produkti, ni nek lokalni trg, ampak je recimo, ne, pogosto svetovni trg. Ne, trg hrane je svetovni trg, tam se določajo cene, ne določajo te mali proizvajalci. Ne, to bi bila pojasnitev. Jaz bi samo izrazil svoje zadovoljstvo, ne, na tem, da mi dva skup prideva spet, ne, tako kot zmeri, in bi nadaljeval to o ugotovitvi o trajni nestabilnosti kapitalizma. Namreč to je pravzaprav tisto, zaradi česar se Marx tako trudi, da bi dokazal znanstveno podlago svojega postopka razkrivanja, kajti, če kapitalizem ne bi bil dokazano trajno nestabilen, potem bi bili seveda vsi načini nasprotovanja kapitalizmu v donkihoterija, kot pravi med prejšnjih del. Ne? Tako pa postane nujnost. In to mislim, da je tisto, kar je pravzaprav cilj kapitala kot teksta celo vseh treh knjig, nedokončanja in tako naprej, pokazati na nujnost, ne? Da se ta nestabilni sistem preden, ne, skoplje vsem nam grob, ne, najde iz oči v oči vendarle svojimi grobari, ki ga bojo preživeli. Drugo, kar se tiče tega vprašanja o agraru, ne, to je bilo glavno vprašanje socialističnih, socialdemokratskih in komunističnih gibanj po prvi svetovni vojni, že tudi prej. Ne. In mislim, da od Marksa pa skozi to debato do danes, tudi skozi tiste nove stvari, ki jih so jih dale analize zlasti dogajanj v nerazvitem tretjem svetu, ali kakorkoli se mu reče, ta logika, ne, način, kako kapitalizem pravzaprav posesa presežno vrednost iz predkapitalističnih in nekapitalističnih načinov proizvodnje, prvič maži korenine v Marksovi analizi, še bolj kot kapital v nekaterih kasnejših tekstih, o Indiji in tako naprej. In seveda hrati pa deluje to tudi na tist način, ki je bil deležen socializem. Mi smo slišali en lep prikaz, ne nostalgičen, ne? Ampak seveda hrati je pa socializem v eni deželi prav tako način proizvodnje, na katerega kapitalizem lahko lepo naveže, če ne v eni deželi, po eni drugi deželi. Ne? To je tista, ki je bila vmes. In ta način navezovanja na socialistični samopravni sistem je konec koncev tisto, kar je Gal Kiran v svojem doktoratu analiziral, da ga omenimo, kleka ne more biti z nami. Vprašanje, komentar? Ja. Vprašala profesorja Močnika. Te destabilizatorske dinamike individualnih kapitalov, ki
postajajo vse hitrejši. Kakšno je v bistvu vaše gledanje na to, da se bodo te krize na ravni gesamtkapitala dogajale vse bolj pogosto in da jih ne bo moč več preseči s temi individualnimi prilagajanji, da se mera profita seli na neke druge sektorje. Zdaj smo videli, da se je na finančni sektor preselila in da je učinkovito rešila svojo lastno obsodbo na neuspeh oziroma smrt. Ne? Se pravi, ali bodo te krize vse hitrejše, vse bolj močne, ali kapitalizem nima v sebi nek tak perpetuum mobile, da vedno najde izumi neko področje, kamor se ta iskanje in doseganje višjih ravni profita lahko naseli. Kakšno je, recimo, to? Nekaj smo samo skiciral odgovor, hvala za vprašanje. Mehanizem kapitalizma pozna način izravnave in to so krahi. To je tisto, če mora Marx prav krah in če mora danes pravno recesija, ker imamo neke amortizerje, ki krah raztegnejo času in vzamejo drastičnost. Ne? To je množično razvrednotenje proizvodnih proizvodov in produkcijskih sil. Ne? Takrat se meče preč in potem se začnemo resetirati. To je en način. Drugi način je masovna intervencija države. Kar naenkrat se sredi liberalizma, ki pljuva po državi več čas, pojavi država in vrže davkoplačevalski denar v privatne banke. Ne? In to je spet diskontinuiteta, ker potem te banke naj bi spet začele delovati, kot so prej. Kolikor je to uspešno, je značilnost tega, tisto, čemer govori Wallerstein, ne? Da so nihanja zmerom krajša, da so te intervencije zmerom manj učinkovite oziroma zmerom pogosto potrebne. Ne? In na konc, ker gre za intervencijo države, se postavi politično vprašanje in političen spopad. Ne? In takrat se potem odloča, ali bo nastopila avtoritarna kapitalistična država ali pa socialica. Približa tako, ne? Ne, jaz lahko samo to rečem, da je kapitalizem vedno sposoben preživeti, sam ne vem, če mi bomo. Dobre, še kakšne vprašanje iz občinstva? Tudi komentar? Še zadnje, če vprašam. Ozadaj. Jaz bom bolj mogoče kot vprašanje vrgo tako neko kost, ki je sicer čist začetniška. V bistvu bi pridodal k tistim nekim čist klasičnim očitkom Marksove analize, v bistvu pač ideji socializma tega, še očitek, ki se zelo pogosto pojavlja, ko govori o tem, da je nekak kapitalizem sistem, ki najbolj naravno aproksimira pač darwinistični boj, ali močnejši preživi, pa bi me čisto zanimalo pač slišati, kako se pač s takim argumentom odpravi. Mogoče bi bilo fajn še kaj slišati o ženski emancipaciji, ker se mi zdi, da je to, če govorimo o tem, da je kritika kapitalizma kot kritika marksizma trenutno mrtva oziroma v nekem minimumu, potem je tudi ženska emancipacija, se mi zdi, dan danes v bistvu nekaj, kar je praktično pozabljeno, no, če ne govori več o tem. Replika? Pojem
ženske emancipacije seveda kapitalizem uzurpira in ga prilagaja svojim potrebam. Tako da danes imamo redukcijo različnih feminističnih gibanj na en skupni imenovalec, to je NGO-jski. Po eni strani, nažalost, res NGO-jski feminizem, ki deluje bolj po principu socialne države, pač lajšanja določenih simptomov, ne pa tudi soočanja z njihovimi vzroki in posledično posledicami. Tako da dan današnji bo neoliberalni kapitalizem govoril o velikem opolnomočenju žensk, kar naj bi se recimo kazalo v neverjetnem velikem vstopu žensk na trg delovne sile. Ampak kaj to pomeni? Če pogledamo zahodnoevropski sistem, to pomeni, ne povedo, govorijo o statistikah, ne govorijo pa za kakšne vrste del gre in kje je to še vedno pravzaprav tudi vložek kapitala v reprodukcijo lastne delovne sile. To je navidezno kompleksno vprašanje, ampak mislim, da je za to potrebno imeti eno posebno razčlenitev in mogoče je to tudi vaše vprašanje, je mogoče tudi en vrste pospešek za to, da mogoče imamo tudi na DPU-ju eno organizirano okroglo mizo ali pa predavanje na to temo. Kaj to ni mogoče razložiti v 10 minutah. Prav? Tako še odgovor na prvo vprašanje. Ja, mogoče, ker sem že govoril o tem, mogoče, kar se tiče tega boja za obstanek, tukaj ste dve, mislim, viden dva možna odgovora. Če ni prič z motorno žago, če so priče zraven, se poskušaš diskretno odstraniti ali pa če to ni mogoče bolj diskretno pobegati, pa če človeka govori o boju za obstanek in teh darvinističnih impulzih in kako dober kapitalizem to potencira, te se obnašaš tako kot v ameriških zaporih, kad dobiš obisk, kad zapreš oči in si predstavljaš, da si nekaj druge. Vse še nekaj lepe spomine iz otroštva. Problem je v tem, da če se gremo resno v polemiko, tega sploh ni mogoče reči. Se pravi, recimo, če bi spoštovali pravila znanstvenega ali kakorkoli teoretskega diskurza, tega ni mogoče reči, zato ker tudi Darwin sam ni govoril o boju za obstanek, kad si ga predstavljajo tisti, ki Darwina poznajo samo iz Discovery Channel. Se pravi, če se tako slabo začne, je to težko kakorkoli popraviti, glede na to, da lahko pričakuješ, da sogovornik ne samo, da ne spoštujem, ampak verjetno tudi aktivno prezira to, da ti bereš knjige, da dejansko preverijo svoje vire. Se pravi, če mu je to že vnaprej neko zavrženo početje, ki ga počnejo ljudi, ki so ločeni, pa ne štekajo realnega življenja, ker pač, če fantaziraš o boju za obstanek, pa o tem, kako se pretepata puma, pa medved, pa da bi mogel biti to, pa da je to vzorc, po katerem deluje sodobne ekonomije, pa verjetno preziraš ljudi, ki berejo statistike in tako naprej in se s tem od teh fantazij, realno življenjskih fantazij pač odmikajo, tako da nemogoče je situacija, pač poskušaš se izogibati, čakaš na boljši čas. Potem pa mogoče in protiargument tej darvinistični teoriji o kapitalizmu. Treba je samo izpostaviti, kako močno so subvencionirani posamezni sektori in posamezni podjetniki. Navedemo statistike in seveda potem imamo nenadoma umetno ustvarjeno finančno moč posameznih podjetij. Pipistrel, 3 milijone evrov iz javnega preračuna. Dr. Kept. No. Jasno je, da sta Marx in Darwin sodobnika. Ne? In tisto, kar je pa pri zadevi zelo zabavno, je to, da se je Marxu izpovedano zdelo zelo smešno, da Darwinovo živalsko kraljestvo deluje po enakih zakonitostih, kot kapitalizem gleda skozi oči individualnega kapitalista. Medtem ko se je Darwinu zdelo zelo zabavno, da družba deluje po zakonitostih, ki jih je on odkril, se pravi, da družba deluje pravzaprav po Mandevilovih zakonih. Tako da oba dva sta se smehljala temu odkritju in se jim je zdelo smešno, verjetno z obojestransko ironijo v tem nasmehu. Zopet vprašanje, komentar. Kredo včerajšnjega predavanja za mene bil en stavek,
zunanjim. Namreč, nekako tako interpretacija, cilj kapitalizma, ki ga preživljamo danes, ne, mislim, ni produkcija, pač pa profit. In iz tega vsa umetna konstrukcija, o kateri govorimo, ko govorimo o profitu, ne. Če smo gledali tiste grafikone včeraj, vsak padec, prvi padec je sledil recimo drastičen padec na začetku prve svetovne vojne, drugi leta 1939 in tretji 90. leta. Pa sem se sprašal, zakaj 90. leta? In sem povezal to z Iraško vojno. Iraška vojna je bila za mnoge zelo betana za Veliko Britanijo, Ameriko, Evropo, češ da se bo potem investicija povečala, velike naložbe bojo nastale. Vendar ta pričakovanja se niso uresničila, ne? In Amerika, ki je doživela krah, je šla v nepremičninske balone, vemo, ker nekdo more plačati vojno, ne? In ta selitev je prišla tudi v Evropo. Če pogledamo te financijske transakcije, ki se dogajajo, mogoče malo ljudi ve za to, ampak ogromno finančnih transakcij je bilo na ravni dolar pa evro zadnja leta. Ne? Tudi te špekulacije, ki smo jih imeli, poceni kredite, ki so jih dobivali, da bi šli v privatizacijo, to je enormen stroj, zato so banke propadale, velike banke, celo tiste s 3A in tako naprej. Danes, če pogledamo, najlažje je špancati dolarje. Ne? Mi smo, ko smo štartali, smo imeli razmerje 1,4 evro, ne, dolare. Pogledajte, kje smo zdaj. Ne? Zapravo je ta umetna razvrednotenja, ki se pojavlja, na to hočem dati poudarek. Apropo skozi današnje predavanje, pa zopet se vračamo na tisto klasično tezo, ko Marx pravi, ne, en stavek je bil definicija delovnega dne. Poglejte se, dejansko, če govorimo o ravnoteženem razvoju, ki ga želimo doseči, ne, se, kje mu je po interesu, da dela 16 ur na dan, a mora biti fanatik delokolika, ne vem kaj, ne. Torej, kvaliteto življenja hočemo doseči, ne, hočemo eno socijalno stabilnost, hočemo eno solidarno družbo, ne, mi se moramo v te osnovnem izhodišču, ki je Marx postavil, kakorkoli, tu se ne da manipulirati, ne. Hoče reči profit, ne, je zelo tema, ki je manipulativno področje, ne. Tu vidim problem vsega, ne. Torej, primer, v gradbeništvu sem doživljal eno leto predno je ta kriza nastopila. Videl sem, kakšne makinacije se vodijo. Torej, uglavnom na njih nisem imel vpliva, ker sem bil v enom majhnem podjetju, ampak sem spremljal. Se pravi, na vsak izdelek so nabil 30-40% vrednost, mislim, ceno, ne. Na ta način se izčrpavali koga? Celo družbo, ne. Ker od države pa do majhnih podjetij je ta sistem delo. Vidite, tu je ta super profit, ne. Nadgradiš ceno, ne, zaradi česa, ne. Kaj boš naredil s tem denarjem? A boš ga koristno vlagal v razvoj, ne, u nova delna mesta? Ne, to je što za čiste špekulacije, to vam hoćem povedati, ne. Hvala. Kakša replika? V tem primeru bi odprl prostor še za zadnje vprašanje oziroma komentar. Mene veseli, da nas je toliko tu, da se pravi še je upanje. Potem je to je zadnji komentar. Najprej hvala vsem kolegom tukaj za njihove intervencije. Hvala tudi vam, da ste prišli. Zahvaljujem se v imenu založbe in ostalih organizatorjev. Hkrati pa vas vabim k obisku naslednje okrogle mize, ki bo čez dobrih 40 minut. In sicer bo okrogla miza ob izidu pamfleta Delavsko-bankarske univerze Prihodnost je demokratični socializem. V mestnem času pa se lahko zunaj posladkate s prekriski in popijete kakšno pijačo. Najprej hvala.